Torej, 36. knjiga, ki je pred nami, zbirke Geografija Slovenije, po nekih 4 letih premora to zbirko ponovno oživlja, kar me na nek način še posebej veseli. Zdaj, sama zbirka je pravzaprav namenjena nekim zaključenim razpravam Slovenije kot celote, torej tem geografskim pogledom na ta del sveta. In tudi seveda ta pričujoča knjiga, ki se širše gledano dotika zemljepisnih imen, na nek način zaobjema celotno ozemlje države. Zdaj ni prva imenoslovna knjiga iz te zbirke, pred tem delom so išle 3 recimo taka imenoslovna dela, torej knjiga, ki se ukvarja z imeni držav, potem knjiga, ki se ukvarja z slovenskimi eksonimi in pa knjiga o poimenovanjih Piranskega zaliva. Če se sedaj osredinimo nekoliko na to pričujoče delo, bi želel omeniti neko grobo razdelitev. Torej, v prvem delu se seveda besedilo ukvarja z temi osnovnimi metodološkimi, terminološkimi in podobnimi izzivi. Tudi kratek historiat raziskovanja zemljepisnih imen v Sloveniji je predstavljen. Potem pa osrednji del bi pa na nek način razdelil na 2 enoti. Prva ni posebej, kako bi rekel, izvirna, gre namreč za identifikacijo zemljepisnih imen v zelo različnih pisnih virih. Tu imamo v mislih predvsem zemljevide in sicer arhivske, torej izdane pred letom 1900, teh je bilo analiziranih okrog 80. Potem je drugi večji sklop, so sodobnejši zemljevidi, torej tisti izdani po letu 1900. Teh se je nabralo preko 700 in pa seveda črpa to delo, torej pokrajinska imena, tudi iz uradnih evidenc, ki jih vodi geodetska uprava, to so tako imenovani registri in pa državne topografske karte in pa seveda iz različnih regionalizacij, ki so jih geografi pač v zadnjih 100 letih ali pa še kako leto več v Sloveniji izvedli. Zdaj, drugi osrednji del je nekoliko bolj izviren, tu smo pokrajinska imena, pa ne samo imena, ampak tudi ozemlje ali pa območje, ki ga ta imena identificirajo, skušali zbrati na terenu na nek način, zdaj, ker gre seveda za obširna območja, je bila kot metoda zbiranja, so bili izbrani spoznavni zemljevidi, torej na metodološki prijem v geografiji, kjer skratka skuša na ta način zbrati zemljepisna imena in ugotoviti torej tudi ta semantični vidik. Potem so bili seveda, zdaj teh zemljevidov je bilo okrog 700 zbranih, potem digitaliziranih in s pomočjo geografskih informacijskih sistemov analiziranih. In seveda te zemljevidi, ki so prikazani v knjigi, so na nek način tisti končni glavni rezultat, kateremu je seveda dodano tudi neko besedilo. Toliko mogoče o sami knjigi, dovolite mi na koncu še nekaj besed zahvale, predvsem so uredniku zbirke, kolegu Drago Perku, uredniku Drago Kladniku, recenzentki Katji Vintermali in pa kartografki Manci Vogue-Bahun, ki je poskrbela, da so se te tisoči poligonov, skratka, ki so bili digitalizirani, potem znašli na koncu ustrezno prikazani na enem samem zemljevidu. Toliko na kratko. Hvala lepa.